Pozdravljeni še v mojem imenu, Slovenska demokratska stranka, rdeča nit, dvig konkurenčnosti in pa odpiranje novih delovnih mest. Ocenjujemo, da eden izmed pomembnejših ukrepov za zagotovitev odpiranja novih delovnih mest je okrepiti tržniške aktivnosti na področju privabljanja tujih investicij. Samo z proaktivnim delovanjem in z koordinacijo vseh aktivnosti, vseh akterjev bomo lahko privabili tuje investicije, ki bodo zagotavljali odpiranje novih delovnih mest. Eden izmed ukrepov, ki bo to sigurno zagotovil, je, da bomo združili sistem za podporo investitorjem vse na enem mestu, od lokalne do državne ravni. Ocenjujemo, da samo konkurenčno, uspešno gospodarstvo lahko zagotavlja tudi zdravo in pravično socialno politiko.